ja, ja, na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, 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 nikoga ni brez hobija. Lepo pozdravljeni. Upam, da ste dobro izkoristili lepo vreme, ki se je naredilo danes. Zdaj pa je seveda na vrsti oddaja Šola, da se ti zrola. Oddajo smo posneli na Srednji šoli Slovenj Gradec in Muta, in sicer tokrat kar na obeh lokacijah, na Muti in v Slovenj Gradcu. Poglejmo. Pozdravljeni v mozaiku Srednje šole Slovenj Gradec in Muta, pa smo zopet zakorakali v novo šolsko leto. Z vami pa bova Mitja in Anja. Popeljali vas bomo skozi pregled aktivnosti naših dijakov in napovedali tudi nekaj zanimivosti, ki bodo še sledile. Paleta je zelo široka, gostila pa bova tudi kar nekaj naših kolegov. Tako je, s kamero pa bomo odšli tudi na našo drugo lokacijo, na Muto. Anja, najbolje, da kar začnemo. In kako smo stopili v novi krog? Najlepši korak smo v drugi polovici avgusta naredili dijaki zaključnih letnikov. Tako je. Bilo je čudovito, zabavno in naporno. Kaj je to, pa bosta povedala Mitja in Jaka. Tudi midva z Mitjo sva bila na maturantski ekskurziji v Budvi. Bilo nas je kar 75 iz srednje šole Slovenj Gradec in Muta. To je najbolj težko pričakovana ekskurzija v srednji šoli, a ne, Mitja? Res je. Zbrali smo se 21. augusta ob 9. uri zvečer pred nama Nava in smo se odpravili na dolgo pot proti Budvi. Prvi postanek smo že imeli v Zagrebu, kjer smo pobrali našega animatorja Vinka, ki je bil res največji car. Nočno vožnjo je okoli 80 člansko posadko vodila proti Dubrovniku, kjer smo v zgodnih jutranjih urah začeli z ogledom tega prečudovitega hrvaškega mesta. Ampak vem, da je večina dijakov bila v pričakovanju prihoda v Budvo ter tamkajšnjega nočnega življenja in zabave. V Budvo smo prispeli v popoldanskih urah in najprej nas je čakal check-in. Razdelili smo se v sobe po ogromnem objektu imenovan Slovenska plaža. Imeli smo nekaj prostega časa za počitek in osvežitev v morju. Množice na plažah so bile res ogromne, tako da smo si težko najdli prostor za sebe. Po večerji smo se prijatelji zbrali v sobah in se začeli pripravljati na nočno življenje. Zabava v diskoteki Paris je bila odlična, a hkrati za prvi dan zelo naporna, saj je bila pred nami zelo dolga pot od Slovenije pa do Budve. A to nas ni ustavilo, ker smo vedeli, da je maturantska ekskurzija samo enkrat v življenju in jo je potrebno izkoristiti maksimalno. V jutranjih urah, ko smo se vračali domov, smo se ustavili še na plaži in imeli nočno kopanje in delno streznitev v morju. Nekaj podobnega se je dogajalo tudi tretji dan. Zjutraj smo se zbrali na avtobusu in se po neverjetno ovinkasti cesti odpeljali tik pod goro Lovčen. Nato pa smo se po 461 stopnicah povzpeli na vrh do same grobnice in kipa najbolj znanega črnogorskega pesnika Petra Petroviča Njeguša. Zvečer pa spet tradicionalen obisk diskoteke, v kateri se je dogajalo marsikaj za zanimivega in vznemirljivega. Stvari, ki pa so se tam zgodile, bodo tam tudi ostale. Pred zadnji dan smo se odpravili proti Bosni in ogledu mesta Mostar, kjer smo bili priča pogumnemu fantu, ki je v zameno za nekaj denarja skočil iz znamenitega mostu v samo 10 stopinj hladno vodo.
Od tam smo se odpravili v Sarajevo, kamer smo prispeli v poznih večernih urah. Čakala nas je razdelitev sob, večerja in pa seveda ponovno obisk nočnega lokala, ki je bil v neposrednji bližini hotela. Za zadnji peti dan nas je čakal celodnevni ogled Sarajeva, ki je zares čudovito mesto in je preseglo vsa moja pričakovanja. Ogledali smo si znamenito baščarčjo in okusili zelo dobre sarajevske čevapčiče s kajmakom, ki so res nekaj posebnega in so presegli moja pričakovanja. Žal pa je vsega lepega enkrat konec in tako smo se tudi mi morali posloviti od bosanske prestolnice in hkrati maturanskega izleta, ki bo generaciji 1996 ostal še dolgo v spomin. Mitja, z nami so Matic, Blaž in Tadej, da nam predstavijo dogajanje v programu Mizar in lesarski tehnik. Zanimive stvari bomo izvedeli. S čim se trenutno ukvarjate? V lanskem šolskem letu smo dijaki programa Mizar in lesarski tehnik sprejeli nov izziv. Sodelovali smo s Fakulteto za arhitekturo v Ljubljani in februarja v Slovengradcu predstavili razstavo izdelkov, ki so plod tega večmesečnega sodelovanja. Izdelki, ki so bili razstavljeni tudi v Velenju, Mislini, na Prevalah in Radlah, so vzbudili pri obiskovalcih občudovanje. Dijaki, ki pa smo jih oblikovali, ter mentori, pa smo na te izdelke zelo ponosni in se že veselimo novih izzivov. Razstavljenih je bilo veliko izdelkov, največ pa je bilo stalo in vsak od njih ima tudi svojo zgodbo. Predstavil bom vam svoj izdelek, stol, klop ali miza. Uporabljamo ga lahko kot klop, nad blago lahko naložimo knjige, za udobnejše sedenje pa ga obrnemo tako, da je blago na zgornji strani. Narejen je iz bukovega furnirja, ki pa bil debelinsko zlepljen 14 plasti. Stol, ki sem ga izdelal, lahko imamo na terasah, pred sobah in v kuhinjah. Oblikovanje je zelo ergonomsko. Na njem se zelo udobno sedi, to so potrdili tudi obiskovalci, saj so vsi menili, da je prave oblike. Sestavljanje iz dveh delov noge in naslona. Ena noga ali naslon sta sestavljena iz devetih delov, ki so spojeni pod kotom in debelinsko križno lepljeni. Uporabil sem javorjev in češnjev les. Stol počivalnik. Stol je namenjen predvsem počivanju, saj je ergonomsko oblikovan. Narejen je iz hrastovega in jesenovega lesa. Za izdelavo me navdušila slika stola, ki je bila izrisana v AutoCAD programu. Ukrivljene noge in naslon, ki je trikrat debelinsko lepljen ter topi spoj. Pohvalimo pa se lahko tudi z odličnim uspehom na lesarjadi, ki je bila aprila v Mariboru. Osvojili smo skupno prvo mesto in to že tretji zapored. Želimo si tudi v tem šolskem letu želi veliko dobrih uspehov in da bi naredili čim več kvalitetnih izdelkov. Fantje, super ste. Krasno. A veš, Anja, mi ekonomisti pa bi lahko pripravili poslovni in finančni načrt za prodajo teh stolov. Ja, res je, lahko bi. Seveda, Mitja, saj že znamo, pa veš, da se nam v tem šolskem letu obeta en velik skupen projekt z programom tretjega letnika, SSI programa in programom PTI prvega letnika, kjer bo poudarek tudi na podjetništvu. So mi zaupali, ja. Gremo na kmetijo je skupni projekt in cilj je spoznati delovanje kmetije kot podjetja z različnih vidikov in v skladu s posameznimi kurikuli dopolnilne kmetijske dejavnosti, pomen samooskrbe, pridobivanje sredstev Evropske unije, izdelava poslovnega načrta, trženje in promocija dejavnosti. Projekt bomo izvajali strnjeno 3 dni v spomladanskem času, seveda pa bo priprava na vse to potekala že skozi vse šolsko leto v času pouka. Pa s tem še nismo končali s podjetništvom. V Sloveniji se namreč tudi v šolskem letu 2014-2015 izvaja eden od osrednjih programov Ja je Europe, Ja Company program pod imenom Moje podjetje. Namenjen je oblikovanju poklicne poti, razvijanju sposobnosti in zasledovanju lastnim zanimanjem. Program je zasnovan na metodi učenja z delom in ponuja izzive na različnih področjih poslovnih procesov. Program Moje podjetje poudarja podjetnikom vsebine tako, da daje močen poudarek socialnim veščinam in veščinam pisnega in ustnega izražanja. V projektu bo sodeloval razred ET1 in GT1.
Pojdimo še malo v tujino. Nekaj mednarodnih projektov smo pred kratkim zaključili, nekaj pa nas jih še čaka. Gremo najprej na Slovaško, kjer so najini vrstniki pravkar v središču dogajanja. Mitja, povej nam še nekaj o tem. Dijaki iz različnih držav, stari od 14 do 18 let, so se skupaj s svojimi učitelji srečali v Stari Lubovni na Slovaškem. 5 dni sodelujejo v različnih delavnicah, povezanih s športom, umetnostjo in učenjem jezika. Uradni jezik projekta je angleščina, tako da se bodo udeleženci imeli priložnost izpopolnjevati svoje jezikovne sposobnosti. Namen projekta je podiranje etičnih stereotipov in tudi seznanjenje s kulturo in tradicijo drugih narodov. Udeleženci se bodo imeli možnost prepričati, da v resnici med njimi ne obstaja velika razlika, čeprav govorijo v drugem jeziku, saj se vsak dan srečujejo z podobnimi problemi. Sicer pa sta tu tik pred odhodom z nami Klara in Klemen. A prideš danes na sestanek, si naredil kalkulacije za vse naše produkte? Ja, pridem, pa kalkulacije tudi imam, samo pri smuti partijo imamo nekaj težav. Ja, bomo pa skupaj pogledali. Ta projekt moje podjetje pa res zakon, a ne? Ja, zdaj ko vidim, kako vse poteka od ustanovitve podjetja, proizvodnje, trženja proizvodov in vodenja poslovnih knjig, me mika, da bi sama ustanovila lastno podjetje. Res je enkraten občutek, ko vidiš na policah svoje proizvode, toliko bolj, ker veš, da je podjetje nastalo iz nič. Zdaj pa v Francijo. Tina in Katja, izvolita. V prejšnjem šolskem letu so se kot gostiteljici resnično izkazali. Najprej so gostili 2 francoska dijaka in to kar 3 mesece. Vsako jutro je bilo po hiši slišati besede kot so bonjour, merci, putain, je pense in še kaj drugega. V mesecu maju pa so, ko je bilo pri nas en teden vseh 7 partnerjev projekta šolskega partnerstva, gostili še 2 dijakinje. Ni pa ostalo samo pri tem, da bi mi dve gostili druge dijake. Tako sva se januarja, letošnje leto, odpravili na individualno izmenjavo v Francijo. Tam sva 3 mesece preživeli v majhnem mestecu Royan ob zahodni obali Francije. Živeli sva pri družinah, imeli sva tudi to srečo, da je vsaj eden družinski član znal angleško. Bili pa sva tudi zelo presenečeni, saj so zelo malo vedeli o Sloveniji. V Royanu so obiskovali tudi šolo, ki je v primerjavi z našo veliko večja. Ima svoj dijaški dom in svojo restauracijo, v kateri strežejo v uniforme oblečeni dijaki. Šola je samo dobrih 10 minut udaljena od plaže in od mesta. Plaža je pa zelo lepo urejena in peščena, mesto je pa polno prelepih vil. No, v šoli so naj razdelili v 2 razreda. Obiskovali smo matematiko, francoščino, angleščino, španščino, športno vzgojo in še nekaj strokovnih predmetov. Seveda pa niso hodili samo v šolo, skupaj z družinami ali z najino profesorico, ki je bila najina mentorica, sta se tudi odpravili na različne izlete v bližnjih mestih. Imeli smo tudi krajše srečanje z dijaki, ki so prav tako sodelovali na izmenjavi. Prostega časa ni bilo veliko, saj je pouk trajal do 6. ure zvečer. Zato so svoj prosti čas izkoristile v sprehodi po plaži in pa po mestu. No, 3 meseci so kar hitro menili in v aprilu smo se morali vrniti domov. Zadnja 2 dni pa smo preživele v Parizu. Bila je zelo poučna, zabavna, predvsem pa nepozabna izkušnja. In smo zelo hvaležni vsem, ki so nama jo omogočili. Hvala. Sedaj pa gremo še v Španijo. Urh, povej nam, kaj si tam počel. Je lani oktobra smo se z 30 dijaki iz celjske in murskosoboške šole odpravili na opravljanje prakse v Španiji. Iz naše šole sva šla 2 dijaka, jaz pa sem pravljal prakso v podjetju Pančo Turski pa skrbi za oglede mesta ter brezplačna vodenja. Prvi teden sem delal kot turistični vodični spremljevalec, drugi teden pa tretji sem pa pomagal v kuhinji pa delal zajtrke. Tam sem pa nabiral izkušnje, ki mi bodo gotovo koristili v življenju, da tudi v menim sem se pa naučil nekaj španščine. Letos februarja vem pa z istim programom na Portugalsko napravljanje delovne prakse v Brago. Odlično, torej je bila to zate ena čudovita izkušnja. Seveda.
Anja, kmalu boš tudi ti z istim namenom odšla nekam. Kam že? Tako je, Mitja. 15 gre na delovno prakso na Malto, nekaj gre na Portugalsko in nekaj dijakov iz predšolske vzgoje gre na Irsko. Kmalu gremo konec oktobra za 3 tedne. Slednjič boš poročala. Z največjim veseljem. Anja, dajmo mi še malo potovati. Gremo k našim turistom. Tako je, 26. septembra je svetovni dan turizma. Več o tem pa nam bosta povedali Urška in Jelena. Zdrav, Urška. Zdrav, Jelena. A si že naredila promocijski material za svetovni dan turizma? Ja. Kdaj pa bo ta prireditev? Potekala bo v petek 26. septembra od 10. ure do 14.30. Dijaki bomo pod mentorstvom profesorice Olge Jeznik vodili obiskovalce po ulicah Slovenj Gradca in jim pokazali mestne znamenitosti. Prireditev bo potekala na Trgu Svobode v Slovenj Gradcu. Kje pa se lahko prijavimo za voden ogled? Prijavite se lahko na info.točki v Slovenj Gradcu ali pri profesorici Olge Jeznik. Kaj pa je letos novost? Letošnja tema je trajnostni turizem. To je turizem, ki se dogaja v naravi in je okolju prijazen. No, zato smo tudi pripravili veliko teh namigov za izlete in dejavnosti v stiku z naravo. To so primeri prenočevanja v brunaricah, na hiškah na drevesu ali na vodi. Zanimiva so pa tudi prenočevanja v sodih. Se sliši zanimivo, a se to dogaja tudi pri nas? Ja, čudovite primere takšnega glamping turizma najdemo na Bledu, na Vinici, v Kolpi, na Blokah, na Ptuju. Slišala sem, da se to takšni načrti pripravijo tudi pri nas in sicer v Mislinjski Dobravi. Seveda, tudi te načrte bomo predstavili na stojnicah. Obiskovalci se bodo gledali marsikaj zanimivega. Se že veselim. Želim vam čim več obiska, seveda pa lepo vreme. Hvala, lepega vremena res želimo. V načrtu imajo naši turisti še kar nekaj ekskurzij. To nam bo predstavila Lea. Z novim šolskim letom smo se dijaki 4. letnika začeli pripravljati na strokovno ekskurzijo, ki je del programa smeri za dijake gastronomije in turizma. In sicer bomo konec oktobra odpotovali v Italijo, kjer si bomo gledali Rim, Vatikan, Neapelj in Pompeje. Ko se bomo vrnili z ekskurzije, bomo za naše goste pripravili italijanski večer, kjer bomo predstavili našo pot. Za boljše počutje pa bomo našim gostom pripravili še razne italijanske specialitete. Dijaki 1. letnika pa so 24. septembra obiskali znamenitosti Mislinjske doline. Konec oktobra se bodo nekateri od njih pridružili ostalim letnikom in se podali na za njih neobvezno ekskurzijo v Rim in Pompeje. Aprila pa bodo z dijaki 2. letnika obiskali Verono. Na prvo samostojno vodenje pa se bodo odpravili na Dolenjsko. Dijaki 2. letnika bodo februarja obiskali še pivovarno Laško in Celje. V aprilu pa se bodo odpravili še v Budimpešto. Izvedli bodo 2. samostojno turistično vodenje na ekskurziji, kjer bodo raziskovali etnološko dediščino in pa znamenitosti Mežiške doline. 3. letnik bo pričel svoj projekt turističnega vodenja po ulica Slovenj Gradca takoj po prihodu z ekskurzije v Rim. V aprilu bodo obiskali nepozabno Budimpešto in se pripravljali že 3. na samostojno vodenje po Pomorju. Seveda bodo pa pospešeno razmišljali že o svoji maturantski ekskurziji. Mladi turisti pa so v juniju 2014 raziskovali etnološko dediščino Mežiške doline. Polona in Eva vesta veliko o tem. O, se še spomniš lanskega izleta po Koroški, ko smo se prvič preizkusili v samostojnem vodenju. Koliko dela in koliko priprav smo imeli? Seveda se spomnim. Najprej se je vsak izbral svojo temo, nato pa se je začelo raziskovanje informacij in podatkov o turističnih znamenitostih Koroške. Potem pa smo pot to pokazali profesoricam, ki so nam svetovali in izboljšali tekst za vodenje. Ja, res je bilo naporno, ampak mislim, da nam je kar uspelo. Na avtobusu nas je tudi spremljala turistična televizija, mi pa smo predstavljali najpomembnejše znamenitosti, vse od Slovenj Gradca pa Dunajske Lipe. Pa tudi kamere nas niso kaj preveč zmotile. Kaj pa ti je bilo najbolj všeč na ekskurziji?
Ja, najbolj mi je bil všeč gostoljubje na kmetiji Dvornik, saj sta nas gostitelja res prijazno sprejela, pa tudi pripravila sta nam pravo pojedino. Zelo pa nam je bil tudi všeč njun muzej starih orodij. Meni pa so bile najbolj všeč predstavitve sošolcev, saj mislim, da so se zares potrudili in so se odlično pripravili na vodenje. Ja, pa tudi etnološka muzeja v Ravnah in v Črni sta bila zelo zanimiva. Pa Ivarčko jezero in Najlska lipa, ki sta prava naravna zaklada Koroške, pa tudi počitka pod krošnjo se nihče od nas ni branil. Ja, končni izdelek turistične televizije pa je spada veliko boljši, kot sem pričakovala. Sicer se nam je daj kaj zataknilo, pa nismo našli prave besede, ampak je zato bil naš potopis še prijetnejši. Komaj čakam ekskurzije, ki jih bomo pripravili leto. Predlagam, da tudi mi dva potujeva. Greva na našo drugo lokacijo, na Muto. Pojdiva. Na Muti pozdravljava najina kolega Martino in Rudija. Pozdravljena. Rudi, ti kar predajam besedo. Ti si vendarle predsednik dijaške skupnosti. Predsednik vseh nas dijakov. Hvala, Anja in Mitja. Najprej povem nekaj besed o naši dijaški skupnosti. Dijaška skupnost je najpomembnejši organ vsake srednje šole in tako je tudi pri nas. Organiziramo razne projekte, kot so denimo fazaniranje, sprejem novincev, to bo tudi naš prvi športni dan na srednji šoli, potem organiziramo prireditev Srednja šola Slovenj Gradec in Muta ima talent, kjer se lahko naši dijaki predstavijo in pa vse druge razne prireditve. Trudimo se, da šola dobro diha. Rudi, kaj pa če bi mi da vprašali nekaj prvošolčkov, kako se imajo pri nas? Ja, mislim, da bi bilo to najboljše. Pa daj vam. No tako, med nami pa so že tri dijakinje iz področja predšolske vzgoje in pa en dijak iz okoljevarstvene tehnike. Bomo kar vprašali o počutju na šoli. Meni se zdi ful fajn glede na to, tudi učitelji so ful redo in vse je razlika med osnovno šolo in srednjo šolo. No lepo, pa ti? Ja, oč, fajn je, oč, boljše v srednji šoli, kot ovako v osnovni. No. Kaj pa je recimo boljše? Malce. Malce so boljše, no, hvala Bogu, gremo naprej. Kaj pa bi ti povedala, kak se ti počutiš? Ja, več ful fajn je, tudi boljše, ko bom v osnovni šoli. Profesori so v redu? Ja, pač ful v redu, so bila boljša dna. Tudi predmeti? Ja, fajn je, ja. Kaj pa ti, Goran? Ja, na srednji šoli je ful fajn. Učitelji so fajni, predmeti so super, pač vse v redu je. To program te zanima, ja, tako da bo. Čist na kratko in jedrnato so se nam predstavili novinci iz lokacije Muta. Z nama je danes tudi gospod ravnatelj, Bernard Kresnik. Gospod ravnatelj, kako smo vstopili v novo šolsko leto? Odlično, polni optimizma in pričakovanj. Moram reči, da smo si na začetku leta postavili smele cilje, zdaj že tretje leto sodelujemo, bom rekel, zelo plodno in seveda nadaljujemo sodelovanje vseh programskih področij, od okoljevarstva, predšolske, gostinstva, turizma, lesarstva, ekonomije in trgovine. In to skupno zgodbo smo postavili smelo in ne bojim se na lepe rezultate, še lepše, kot so bili lani. No, odlično, najlepša hvala. Vsi dijaki iz Slovenije, ki obiskujejo program predšolska vzgoja, se vsako leto zberajo na skupnem dogodku, ki se mu reče vzgojiteljada. Nekaj več o tem pa nam bo zaupala Teja. Teja, povej mi, kaj za kakšno srečanje to gre pravzaprav? To je srečanje vseh vzgojiteljat, mislim vseh šol, ki imajo program vzgojitelja in tam se potem ustvarjajo delavnice in se imamo fajn. Se imate fajn. No, kakšne delavnice? Poustenje volne, kot naprimer angleške, multidelavnice, plesne, likovne, take, ko se pač z otroci potem povežejo. A tako, torej same dejavnosti, ki so povezane z otroki, da z njimi soupada z njihovo tematiko. Ne? Kje pa se bo ta dogodek zgodil? Na srednji šoli Venopilon iz Ajdovščine.
Torej v Ajdovščini. To se vsako leto dogaja na isti lokaciji? Ne, vsako leto je zbrana drugačna lokacija. Koliko dijakov približno pa se zbere na tem dogodku? Veliko, ja. Tudi okoljevarstveniki nam bodo povedali nekaj o svojih najpomembnejših projektih, oziroma o svojem najpomembnejšem projektu, in sicer sta z nami Andraž in Klara. Program Ekošola je mednarodno uveljavljen program celostne okoljske vzgoje in izobraževanja, namenjen spodbujanju in večanju ozaveščenosti o trajnostnem razvoju med otroki, učenci in dijaki skozi njihov vzgojni in izobraževalni program ter skozi aktivno udejstvovanje v lokalni skupnosti in širše. Vsako leto najuspešnejšim šolam podeljujejo mednarodno priznanje zelene zastave. Še to leto imamo čas, da si jo prislužimo. Ekošola je metodološko in mednarodno primerljiv program z medpredmetnim povezovanjem znanja za življenje, ki razvija odgovoren odnos do okolja, narave in bivanja nasploh. Tudi leto smo se pridružili kampanji Pozorni za okolje, ki organizira družba Goodyear Dunlop Sava Tires DD iz Kranja. Cilj kampanje je izvajanje in ozaveščanje dijakov, zaposlenih na šoli in širše javnosti o ločenem zbiranju odpadkov, varčevanju z viri energije in vodo. Vse partnerske šole tekmujejo v izvajanju ekonačrta, ki ga šole same pripravijo ob začetku kampanje. Tudi v letošnjem šolskem letu dijaki okoljevarstvenega programa pridno skrbimo za svoje vrtove. Dan danes veliko otrok izgublja stik z naravo, se veliko časa preživimo za računalniki. Srednja šola Slovenj Gradec in Muta je prijela znak programa Šolske eko vrtovi, ki ga izvaja Inštitut za trajnostni razvoj. 7.3.2014 so prvič javno podelili znak Šolske eko vrt 22 najbolj prizadevnim vrtcem, osnovnim šolam in srednjim šolam, ki na svojih gradicah upoštevajo merila programa ekološko vrtnarjanje in varstvo narave. Dijaki ta naš vrt vestno negujemo, skrbimo za njih še zlasti v pomladnem in jesenskem času. Vse, kar zraste, porabimo za čaje, namaze, kreme, juhe. No, letos so tudi polži imeli veliko dela. No, tako, pa smo že čisto pri koncu. Povedati moramo, kaj še nas čaka v tem šolskem letu, in sicer čisto na začetku je najpomembnejši športni dan, kjer se bomo vsi skupaj zbrali pri Grmovškovem domu na Kopah in bomo sprejeli novince. Kako že mi temu rečemo? Z to besedo, pač temu mi rečemo fazaniranje po naše. No, ja. Tako, fazaniranje. No, to je čisto prvi dogodek, kjer bomo sprejeli naše novince. Mislim, da je to to. Predajava besedo nazaj v Slovenj Gradec. Anja in Mitja, uživajte. Naša oddaja gre proti koncu, nas pa je obiskalo sonce, ampak se žal z Mitjo poslavljava. Kmalu se bo zopet srečali, ko vam bomo predstavili vse naše dogodke, ki nas še čakajo. Poleg učenja nas čaka še veliko zanimivih dogodivščin. Projektov, druženj, ekskurzij, zato se vam bomo še oglasili. Imejte se lepo. Lep pozdrav iz srednje šole Slovenj Gradec in Muta. Čau! Toliko so nam pripravili srednje šolci Srednje šole Slovenj Gradec in Muta. V prihodnji oddaji pa si boste lahko ogledali reportažo z likovne kolonije, ki je konec poletja potekala v Vuzenici. Srečno! Ja, na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, nikoga ni brez hobija. Naš biolog se na okrog na rolki podi. Učitelj fizike pa lizike deli.
ko knjižničarka konča svojo službo, trenira karate, hišnik pa je dela družbo. Ja, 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 nikoga ni brez fobija. Kadarkoli naš ravnatelj prosti čas ima, napeto in zavzeto video igrice igra.